brez doma Bici se najbolj ponašamo s tem našim prazničnim češenjem. Glede na to, da želimo upeljati češnje dejansko skoraj vsako prireditev, ki jo imamo od konca maja meseca pa tja do konca junija meseca. Osrednje dogajanje praznovanja se je tako osredotočilo na pravljično naselje Šmartno ter Dobrovo, ki je tudi geografsko in upravno središče Goriških Brd. Kot vsako leto je vinska klet Dobrovo ponudila prostor za bogato razstavo češenj, ki širijo prepoznavnost in bogatijo ponudbo Goriških Brd, ter peciva, kot ga znajo pripraviti marljive brike iz slastnih rdečih sadov. V obogatitev ponudbe vinske kleti zagotovo spada tudi letošnja postavitev stalne etnološke razstave vinogradništva in vinarstva v Goriških Brdih, ki je nastala v sodelovanju Kleti Brda in Goriškega muzeja. Mi v strategiji smo napisali, da je vino izraz naravnih danosti in bogate tradicije in kulture teritorija. In seveda moramo to na najbolj slikovit, na najbolj tak preprost način pokazati, da vsak obiskovalec, bodisi iz Slovenije, še bolj pa iz tujine, nekako direktno vidijo, kaj se je dogajalo od preteklih tisočletij, stoletij in desetletij nazaj, kako smo prišli do te sedanje vinske zgodbe, ki jo Brda ponujajo. Tako v Šmartnem kot na Dobrovem so bile opoldanske urice namenjene najmlajšim, ki so z igro, plesom in likovnim ustvarjanjem kljubovali toplemu poletnemu soncu. Ljubitelji likovne umetnosti so lahko svoja čutila zadovoljevali na likovnem ekstemporu in obširni razstavi društva Doblo. Poznavalci sakralne umetnosti pa so lahko v cerkvi svetega Martina občudovali umetnine priznanega slovenskega slikarja Toneta Kralja, ki je vrhunec svoje umetniške ustvarjalnosti dosegel v obdobju med obema vojnama. Za živahnost na prepolnih ulicah so poleg bogato obloženih stojnic poskrbeli še godbeniki iz pobratene avstrijske občine, ki vsako leto za praznik češenj obiščejo Goriška Brda. Ob tretji popoldanski uri se je celotno dogajanje preselilo na Dobrovo, ki se letos ponaša z na novo urejenim osrednjim trgom, ki poleg vizualne podobe kraja rešuje tudi prometno ureditev. Za uvod v osrednjo slovesnost se je oglasila ubrana pesem domačega skladatelja, ki opeva navezanost na domači kraj in sadove briške zemlje. Črješnja, črješnja, čisto obrane, skozane, stojane, zvodane, zložane, a zbjane, žrdačan, če storjen, nebrsta, ki sa, obrdim si veze, zelena pomlad. Če vas vprašam, kateri sadež vam je najljubši, boste rekli briške rdeče črešnje, tako nekako, ki jih berete v Brajdi. Tudi v Brajdi? Tudi v Brajdi, to je najlepši in najokusnejša češnja je prav z drevesa. No in, če vas vprašam, kje v Brdih je najlepše, vas morda spravim v zadrego, toliko ljudi iz različnih kotičkov prelepih, čudovitih Brd, zato vas ne bom nič spraševala, vam dam samo besedo, en topel, prijazen pozdrav za obiskovalke in obiskovalce tradicionalnega praznika češenj. Tina, hvala za besedo, ampak bom vseeno odgovoril,
kraj je najlepši, cela Brda so lepa, 44 vasi imamo v Brdih in to tvori to občino, ki pravimo občina Brda. Prav sigurno, da vsaka vas ima neke specifike svoje danosti. Ampak dovolite, spoštovani gostje, dragi prijatelji, vsem prav lep pozdrav tudi v imenu občine Brda. Zadovoljen sem in ponosen, da letos praznujemo že 51. ta praznik češenj. No, moram reči tako, da kot župan sem mu tudi to vpet in verjamete, da mi te vrle deklice, predvsem, ki so zaposlene v tem zavodu, me kar preganjajo. Bili smo prejšnje tedne tudi že na avstrijskem Koroškem. Danes sem tudi še kako zadovoljen, da tudi letos se je prijazno odzval moj kolega iz prijateljske občine Kechenmauten, prav tako iz Avstrije, in vsako leto prihaja z ekipo, s pihalnim orkestrom sem. Pozdravimo jih, pomahajmo jim, torej dobrodošli pri nas. Eccoci signori, cari amici del comune di Brda, di Slovenia, di Italia, di Austria, caro sindaco, un grande benvenuto del comune di Kechenmauten. Ringraziamo per l'invito per la festa del Ciliegia di 2017. È sempre un grande onore e piacere per noi di partecipare a questa manifestazione. Quest'anno ci siamo con la banda tradizionale di Mauten. Qui con me sono le mie due assistenti che suonano anche con la banda. In ker številnim novostim ni videti konca, so letošnji obiskovalci prisostvovali tudi kronanju nove kraljice Češenj, ki letos prihaja iz Kozane, kraja, odkoder so v preteklosti številne branjevke odhajale v bližnja in daljna mesta, koder so prodajale slastne sadeže in druge pridelke domačih pridelovalcev. Tudi tradicionalna povorka je dobila letos novo obliko. Odločili so se za enoten tematski prikaz enega od kmečkih opravil, ki je tokrat prikazoval dogajanja in prigode ob košnji, ki je tudi v Brdih veljala za enega od poglavitnih kmečkih opravil. Prepolne ulice in prostori s kulinarično ponudbo so nakazovali živahno dogajanje tudi v večernih urah, ko so prostor zapolnile zabavne melodije.